Hočete imeti 200.000 ljudi jeznih na ulici? Komod, ni problema. Izklopite internet, resno. Ker če vzameš ljudem televizijo, socialna omrežja, forume in porniče, to nimajo drugega, kot da grejo na ulice, ne? Ker hočemo torrente, torrente za vse, optična žica, naša je pravica, optika, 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 dolena rta, kdor dol ne vleče, nima sreče, hej, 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 kdor ne šera, naj se tera, hej, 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 brez me to vrnet, meni ni živet, ne bi živet. In ljudem bi se otrgalo in namesto granitnih kock bi metali te stare Nokije noter v parlament, tu, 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 tu. Res in policaji bi nam talali za ston SIM kartice, samo zato, da imamo mir, ne, ampak ne. Narod pritiska naprej, gremo proti vladni palači in zahtevamo 10 megabajtov na sekundo, ali bomo pa vse porušili, ker to je to. Lahko nam date minimalno plačo, ampak hočemo pa maksimalni predos podatkov. Internet, alkohol in slovenske telenovele, zato se bomo borili, za vse ostalo pa... Pa se bo, ne. Pa se bo.